Ena, v bistvu dve novi seriji prihajata, kjer bomo ste lahko videli. Ena bo zaenkrat naslov je... Hej, džungla, jaz sem Eleni Mekicer in danes bom odgovarjala na 24 vprašanja. Trenutno se ukvarjam s televizijskim vodenjem in pa zdaj vedno več z igro. Tako da, to sta glavni stvari. Ena, v bistvu dve novi seriji prihajata, kjer bomo ste lahko videli. Ena bo zaenkrat naslov je Skrita v raju, to lahko povem. Ostalo bo se mogli počakati, pa snemali smo drugo sezono Življenja Tomaža Kajzera, ena serija, ki sem bila že 10 let nazaj v prvi sezoni in zdaj končno smo drugo sezono posneli tudi. Ja, v bistvu začela sem plesati, že ko sem bila, ne vem, mislim, da v drugem razredu tako malo bolj resno. Hip-hop sem plesala, je bila nekako moja glavna stvar. In tekmovala sem vse, solo, duo, male skupine, velike skupine, tako da sem bila ful v temu tekmovalnemu svetu. Potem sem pa nekako pri 15-ih začela delati na televiziji, te televizijske šove Slovenija ima talent, Znan obraz in tako naprej, tako da v bistvu je bila to potem kakor moja prva služba. Potem pa pri 17-ih sem si poškodovala kolen in takrat sem potem malo ples dala na stran. Sem odkrila, obudila spet nazaj tudi malo ljubezen do igre, do odra in tako naprej in od takrat sem potem šla malo v drugo smer. Moja najslabša navada je to, da sem mečken messy. Ja. Drugač, ful mi je, ta del trenutno mi je najbolj všeč, ampak zdaj, če bi mogla izbrati, mogoče tako, konc srednje šole ali pa nekaj, takrat se mi je zdaj tak zabaven, brezskrben čas. Zadnje sem jokala zaradi serije. Eno serijo gledam, Brilliant Friend na HBO-ju in je ful dobra, ampak v srce, v srce. Moj pet pif je kdorkoli, ki glasno je, oziroma kakršnikoli zvoki pri hranjenju. Ne moram. Overrated. Ene pare bilo takih, da so bile ful na hajpane, pa da sem jih začela gledati, pa nekako nisem mogla, zdaj ne imel biti, ampak meni je Stranger Things malo overratena, pa Outer Banks, te so bile take tako na zadnje. Če bi bila šla s komorkoli na večerjo, Alive or Dead, to sem razmišljala glizanč, da bi šla z Meryl Streep. Ja, ne vem, ful enih stvari bi vprašala, ful bi se rada z njo pogovarjala, tako si se mi like a fun chick. Zdaj tako, ne, jaz pa moj fant sa tako, ka verjetno večino parov, ker imaš milijon nekih čudnih nicknameov drug za drugega, vsakeš nekaj res smotanga in po moje, če bi povedala tako na glas, bi se si delala norca iz mene, tako da ne ostane skrivno. Markota sem spoznala na Mamma Mia, na mjuziklu, obada sva sodelovala tam, on je bil v bistvu že od začetka, jaz sem pa pol po enih 4 letih prišla in tako je pri nas, jaz sem samo prišla gledati predstavo, da kao se malo uvedem noter in sem se od takrat spoznala in od takrat naprej sva. Tako da Mamma Mia. Mislim, da je komunikacija glavna. Ja. Vse se da skomunicirati. Mislim, da kjerakoli mlada punca, pa tudi kjerakoli, ki dela v medijih, je pač tega deležna na takšen ali drugačen način skor vsakič, ko gre v službo. Ampak tako, da ne bom zdaj nobenih imen ven dejala, ampak če bi pa šli na kavo, imam pa zapovedati ene par zelo zanimivih zgodbic. Mislim, bi rekla vsakič, kaj greš v službo. Uh,
dve leti nazaj, ko sem delala na radiju, bi rekla budilke, ker sem bila toliko nenaspana, da sem vsakič, ko je budilka zazvonila. Ali pa komarje. Ne, da bi vedela. Smisel za humor, pa dobro komuniciranje. Moj red flag je, poleg tega, da sem messy, bi rekla, to, da rada prokrastinatam. V bistvu je bilo super sodelovati, tako, da bi, mislim, s katerim koli drugim kolegom, no, ker stvari so ostala super odnosih, tako da je bilo fajn v smislu tega, da jaz sem vedela, kaj pričakovati, on je vedel, kaj pričakovati in v eni taki stresni situaciji je fajn, da si mogoče z nekom, ki veš, da se lahko na njega kakor toliko zaneseš, ne, tako da. To bodo mogli pa same preizkusati. Ne zares, pogrešam ljudi, ampak ljudi tako ali tako še zmeram vidim, ampak absolutno pa ne pogrešam vstajanja zjutraj. Tako da mi je kar fajn tako, kaj je. Po moje, da moram reči Tijaka, ampak zelo kratko Jaka, tam sem preživela itak največ časa, bil moj sovoditelj, tako da po moje Jaka, ampak Jaka, love you, vse. Milijon neskončno jih je bilo, vsak dan, ampak ena iz kjera se Zundino, ki trenutno dela zjutraj, smejiva še zdaj. Bili so v vetru in mogla sem napovedati skupino Executives, ki se napiše tako zelo tak zanimiv spelj, tako X, E, neki, ne vem kaj. In mi da si pač prej niso neki ful prebrali, ne, nisem se najbolj pripravila. In ko so to brale, sem prebrala v eter Sequifits FZ. In še v mene sem bila tako kao, ja, prav. In potem sem čez dve uri ugotovila, da so to executives, tako da to je bilo kar embarrassing. Sorry. Z Blažom je super delati. Blaž je toliko izkušen in mislim, toliko časa že delala na televiziji in toliko stvari je že doživel, da je res veliko ve, no, in ogromno se od njega lahko naučim, tako da mi je res z njim super delati. Zdaj, ker se še nismo naskrigala, ampak ja, no, res ne moram se pritoževati za prvo tako večjo televizijsko izkušnjo. Ful verjamem v duhove, še posebej, ampak nekak nikoli še nisem nič doživela. Malo tako kdaj, ne da zdaj probam priklicati to, ampak uno, verjamem, čeprav še nisem doživela, pa bi mogoče kdaj kaj. Absolutno ne. Sem pa šla po očetovih stopinjah v tem smislu, ker je on tudi se z radijom ukvarjal, ko je bil mlajši, tako da v bistvu to, politika pa zihar ne. Sporočila bi, da nobene sanje niso prevelike in da moč pozitivnih misli lahko te pripelje zelo dolgo pot. Tako da.